Kot že rečeno, je Vlado Jelevski v Sloveniji pustil tudi srce. Z nami je njegova žena Anja Vilfan. Anja, kako ponosni ste v teh dneh na svojega moža? Jaz mislim, da so vsi ponosni na celotno makedonsko reprezentanco. In seveda normalno, mi in naša družina prav uživamo, no, v teh trenutkih. Kdaj ste se nazadnje slišali z Vladom? Slišali smo, da je bil tudi na infuziji. Kakšno je sedaj stanje z njim? Slišala sva se včeraj zvečer, slišala se bova tudi pred današnjo tekmo, slišiva se večkrat na dan. Včeraj je bil tudi na infuziji, ker je pač ritem na evropskem prvenstvu takšen, da so te stvari skoraj obvezne, čeprav se jih Vlado poskuša izogibati in jaz upam, da mu bo to danes pomagalo. Se morda kaj dotaknil tudi tega vzdušja v Makedoniji, kjer so košarkaši že nacionalni junaki? Ja, vzdušje je noro, ljudje norijo po ulicah, po tekmi z Litvo je 150 navijačev prišlo pred njegovo hišo in so ob 1:30 zjutraj njegovo mamo zbudili in je morala priti pred hišo z njimi proslavljati. Nekaj besed morda tudi o Sloveniji, kjer je Vlado Jelevski v dresu Olimpije pustil velik pečat. Kaj je povedal o nastopu naše reprezentance? Vlado vedno navija za slovensko reprezentanco, njemu je Slovenija vedno, kako ne rečem, on je čeprav je Makedonec, se čuti tudi Slovenca in njemu je žal za to, da Slovenija letos ni dosegla več. Se je Vlado kaj pohvalil, ko je makedonska izbrana vrsta premagala našo? Ja, pohvalil ravno ne, jaz seveda je bil vesel. Vsaka zmaga, ki jo je makedonska reprezentanca dosegla, je bila na nek način presenečenje. In vsi so seveda presrečni, euforija. Vlada tudi med igravci, čeprav so pa dovolj, imajo dovolj, znajo ohraniti trezne glave in kljub temu, da se, kar se vse dogaja v Makedoniji, ta norija, ki v bistvu tam vlada, oni znajo se umiriti in pač naslednjo tekmo spet odigrati, tako kot so vse do zdaj. Še za konec, gledalci bodo tale pogovor videli po polfinalu med Španijo in Makedonijo. Kakšen rezultat napovedujete? Španija je absolutni favorit, to je dejstvo, ampak jaz mislim, da če uspe Makedoniji pripeljati tekmo do konca, da bo recimo izenačeno v zadnjih minutah, potem stavim na Makedonijo.